Konstruktor se je pripravilo za peto, zadnjo točko kazalskega razporeda na prvi tekmovalni dan kazalskega sezonskega razporeda. Primerjski pobeditelj te ekipe, ki smo se imeli na prvi tekmi 15. evropske kazalke. Zaslužimo do 30 tisoč evrov, dolžina proge 1600 metrov. Štartne pozicije so naslednje. Ena Roki, dva Rapo, tri Apopis, štiri Oli, pet Leonidas, šest Bisi Strava in sedem Big Attack. To so konji, ki so za štartno rampo v prvi vrsti in bodo, sem prepričan, sem zelo, zelo hitro štartali. Rampo je znam kot odličen štarter, že sedaj precej dela na čečnosti na štartu, oziroma ekipe, sedaj pa štart, ki je ono tako vini, gre, štartna sestavica je padla. Zdaj, da je štart postavil kot se na pojelo rampo, zredno štarta, Roki je zaostal, že prvi štart, ki je se tudi to teko, pozabil misli strane in Pita Tepke, da ne bi dobro na vrati vodstvo, pa seveda Zorovka iz Sredetic, Svetica Kratačka Lerbija, Joli Grigio z Romanom Jerovškom. Številka 6, diskvalifikacija. Številka 6, misli strane, diskvalifikacija. Diskvalifikacija za šestico, misli strane in ostalih šest nadaljuje Dirko Joli v vodstvu. Od Bogu Vitate, Prepozadio, Rako in Rodina. A to mi se tukaj in Roki, jaz sem da misli strane, pa bo tekel dalje svoj Dirko, vendar nas začenil, kajti to je dopuščeno, kjer je diskvalificiran, ne sme pa prehitevati novega od deležnice na stezi. V vodstvu še zmeraj Joli. Jo je z Romanom Jerovškom, da druga mesta oziroma v boku, Renija Mirković in Atek. In potem drugi par sta Rambo in Leonidas, saj pred nekaj trenutki sta bila. A bo bi se nekoli popustil, Roki pridružil. 1.18.1, 1.18.1 prvi kilometer. Če to se naj še sredi finiš, bo seveda to izvrstni rezultat. Se kaže, da še pospešujejo Joli v vodstvu. Vika tek na druge mesto, Leonidas na tretje, na četrte rampo, nekaj še sedi, tem Roki na prvi izpošuša, da še nekaj sredi na finiš. Ali Joli, ali Vika tek, Joli še vedno v vodstvu. Vika tek, v zlani strani priha Leonidas, ali je Joli, dovolj moč, šta ga žene, tolače Joli, kako je to se nade. Roki sveti, Roki šesti in že pobrej z kvalifikacijami se stanega. Počakajmo na uradno potrditev, da bomo še tudi pogleda, kot je Roman Jerovšek. Še enkrat več, Joli je dobila slovenski kazalski derbi pred dvema letoma. Včeraj v lanski sezoni, torej Roman je dvakrat in zaporedni zmagovalec kazalske največje kazalske dirke slovenskega kazalskega derbija. Tako prihaja ta dva podelitveni prostor. Doktor Danilo Tuk predaja ljudem upravitelja pomorskega sejma, pohval za zmagovalcev za zadnjo točko današnjega sprejema. Če je uspeh Janez Zdravec, pusti se roko in magister Janez Slavič. Zmago. Roman, še enkrat čestitka, če se bo to takole ponavljalo. Ne, to tako ne, seveda ne gre pozabiti Roma, da čestitamo tudi očetov Janezo, sorazniku in seveda tistemu, ki tudi dobro še mere, še mere skrbi zakonje pri vaših hiših objav. Roma, če vas je, če je presenetil, vas je Juli nekaj manj verjetno, ampak izvrstna tika je bila, vidi se na pamet, praktično izvrstna iz tega. Moram reči, da Juli ni danes presenetil, ker je pokazal zadnje klite in izvrstne formu. Jaz zelo vaša konkurenca, Vika Tek in tudi misli strana, ki je skorčil z Zorupevo na štartu. Sem vedel, da sta zelo vaša konkurenca, sem računal v stikih v prve tri, ampak te pokazali dan, da je zelo veliko moči, ki se vse vedno sem potekal v cilju. No, vidite, v pomeni bo super veselo, tako kot je bilo, zaradi dveh vendeljev, lansko in predlansko leto. In predvsem dobra napoved tudi za vas, Roman Jerovško je, če se sezona pričela na eno sami deti, na prvi tekmovalni dan, s njema zmagala, bo verjetno, ali pa zelo, da bo
se bo nadaljevala tudi do konca vsega tega meseca oktobra, tudi te zaključujemo za sezono. Jaz si samo želim, da boste pojene zdrave in tega pomembnejši na očeh. Malo se počitno obrestuje, da trg zdiva skozi celo zimo, ko smo res začetno prestanirali. Danes se pokažu te rezultate. Naj bodo rezultate takšni kot so danes, samo in sreči si ti še enkrat pri uspehu sezone 2024. Najlepša hvala.